v Slapšum, tretji dan, zaključek čistilne akcije. Trije mušketiri, Gidi Kozjek pa jaz. Sem zolekal, smo zolekali mi trije nekaj debelih plodov. Tri sem posekal, tako da je nekaj narejenega. Sem čist mokr. Evo, to je pa moje urodje, skirca. Tamle je pa pes čuvaj Luna. Luna! Evo jo. Se vidimo naslednjič. Še ne dva dni, pa bo pospravljen. Pa bo plaža. Rajska. Za jointe kadit.